Po mojem mnenju raziskava ni postregla z nekimi presenečenji. Mislim, da vsakdo, ki spremlja medije, ve, da je pravzaprav za katerikoli medij, ki se sam preveč pojavlja v drugih medijih, to pravzaprav ni dobro. Ne? Ker ko se nekdo pojavlja v medijih, to je običajno neka slaba novica. In če se medij pojavlja v drugih medijih, potem so s tem običajno povezane slabe novice. Teh pa v bistvu bralci ali pa gledalci ne marajo. Ne? In tisti mediji, ki so se v preteklem letu ali pa v zadnjega pol leta veliko pojavljali po medijih in drugih medijih in bili predmet razno raznih razprav, so gotovo seveda na nek način tudi pri določenih bralcih, poslušalcih, gledalcih izgubili. Ljudje ne želijo gledati brat nekih medijev, ki imajo neko obremenjen videz. Ne? In zato si verjetno vsi mediji pravzaprav na nek način želijo čim več miru, da lahko v miru delajo, upravljajo svoje delo, ki pa je predvsem obveščanje ljudi o drugih dogodkih, ne v bistvu o samih sebi. Ne? No, recimo je pa zaznati en fenomen, tudi če ni tako presenečenje, pričakovano je bilo namreč porast branosti teh tako imenovanih brezplačnikov. Najbolj očiten primer je tukaj brezplačnika Dobro jutro, ki je iz 7. mesta lani letos prišel na 4. Ne? Kako vi recimo komentirate ta fenomen brezplačnikov? Vemo, da Slovenija je zgolj del te širše slike, to opazimo tudi v drugih državah namreč. Pa ta fenomen brezplačnikov sploh ni tako velik fenomen, kot se ga pravzaprav prikazuje. Ne? Po mojem je to čisti ekvivalent komercialni televiziji. Ne? Vsi smo navajeni na to, da komercialno televizijo gledamo brezplačno. In ko se je močna komercialna televizija recimo pojavila tudi v Sloveniji, naprimer s Pop TV-em, je ogromno število gledalcev prešlo pravzaprav z televizije Slovenije na Pop TV oziroma pač vsak dan seveda obe postavi borite za te gledalce, ampak Pop TV ima seveda zelo močno gledanost. In enako se dogaja na področju časopisov. Ne? Če imamo na eni strani inflacijo, na drugi strani imamo gospodarsko krizo, govori se o recesiji, težavah na borzi in tako naprej. In če pogledamo vsakdanje življenje ljudi, gotovo, da po eni strani ljudje imajo manj časa za branje, vsaj nekateri v tisti najširši krogi. Najširši krogi imajo tudi vedno manj denarja, pravzaprav za množične medije. In tako kot tisti ljudje, ki uživajo v brezplačni televiziji, komercialni, tako enako seveda velik krog ljudi na nek način uživa v brezplačnih časopisih. Tako vsaj dobijo občutek, da je na nek način malo bolj celovito informiran, da berejo časopis, čeprav to še ne pomeni pač, da so pripravljeni za to dati tudi denar. In gotovo, da veliko ljudi potem poseže pravzaprav že čisto po nekem avtomatizmu. Nekatere brezplačnike poberejo iz svojih poštnih predalov, nekatere na določenih mestih jih berejo v čakalnicah ali pa doma na hitrico prelistajo. In to se seveda potem na tej celotni branosti poznane. To je pojav po vsem svetu, enako kot s komercialno televizijo. Mislim, da tudi ne bo pravzaprav izginil, tako kot komercialna televizija ni. Je pa vprašanje, kako bojo posamezni od teh projektov dolgoročno seveda uspešni, ker seveda visoka branost sama po sebi še ne pomeni ničesar. Te časopisi se preživljajo pač od oglasov in seveda z visoko branostjo naj bi bilo povečano tudi povečevanje oglasov. Ni pa to nujno tudi zadosten razlog, recimo temu, za tudi dolgoročno uspešnost ali pa dobičkonost